Čau. Mi smo zdaj na Bjelašnici. Bova šla se eto malo smučati. Jede se bo po sanku. Tle imamo sedežnico tlele, ne vem če se vidi. Pa vlečenca. Ali tam gor na koncu še ena sedežnica. Pa proge, ki so tako še kar strme. No. Ja, grem malo tja pokazati. Ful se lepo vidim kamer zaradi sonca, tako da ne vem, če se vidim, ampak ja, tle so večino proge, ne. Ja. Pa tle je ful hotelov, ki so še gradija, pa kaj so že restauracija, ki... Ne. Pa sonce. V glavnem. Čau. Se vidimo še pol. Še jutr na Jahorini. Na Jahorini ali pa danes, kje še na takšni progi. No, še enkrat čau.